Lepo pozdravljeni v oddaji 1001 modrost o prehrani. Ker bomo tokrat govorili o makrobiotiki, filozofiji zdravega načina življenja v skladu z zakoni narave. Ali kot je zapisala naša današnja gostja Ica Krebar, makrobiotika ni samo način prehranjevanja, ampak je simbol umetnosti pomlajevanja in dolgega življenja. Gospa Ica, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Nekaj smo slišali o makrobiotiki, ampak a lahko malce bolj konkretno poveste na kratko, o čem bomo danes pravzaprav govorili? Predvsem bi rada poudarila osnovo ali pa res še enkrat to filozofijo makrobiotike, ki nas uči te najbolj globoke vede in modrosti, spoznavanja narave, se pravi živeti v sožitju z naravo in samim sabo, svojim telesom. To mislim, da je tisti glavni ključ, ki nam ga nosi makrobiotika. Je pa veliko poudarka kljub vsemu tudi na prehrani. Vsekakor, saj prehrana je pravzaprav tista energija, s katero vzdržujemo svoje telo, energije v našem telesu, pravzaprav od kondicije našega telesa je pa odvisno naše počutje. Torej, makrobiotika nas uči prehranjevanja v čim boljšem ravnovesju. To pomeni, da bo naše telo dolgo v ravnovesju, dolgo zdravo in da ne bomo zbolevali zaradi različnih stvari. Čisto na kratko, zakaj ste se pa sama začela ukvarjati z makrobiotiko, ki v slovenskem prostoru ni preveč prisotna ali pa saj ni bila še nekaj let nazaj? Ja, temu zdaj lahko rečem že kar stara zgodba, da rečem tako, nekako pred 35 leti sem porušila to ravnovesje, o katerem danes govorimo, način življenja, šola, služba me je potegnalo od stara maminega doma, v katerem sem prej živela in sedaj ali kasneje sem ugotovila, da res po načelih makrobiotike sem v 4 letih resno zbolela. Seveda sem med teh 4 letih takrat začela kaditi, piti kavico, živeti v tistem krogu prijateljev, s katerimi smo se takrat družili na službi in vse to je pri meni potegnalo za sabo obupno stanje mojega telesa. Prve diagnoze so bile kot ekcem, izpuščaj, ni se vedelo, kaj je, ampak v 4 letih, se pravi pri 21 in v končni fazi pri 23 letih se je zaključila končna diagnoza kožnega raka in stanje je bilo tako obupno, meni vse se gnilo, samo nohti mi nikoli niso odpadli. Stanje je bilo tako, da je padla odločitev, da mi odrežejo obe noge pri gležnjih. Pripravljala sem se že na operacijo in to je bilo v soboto ob 4 popoldne, meni kapne v glavo. Kako boš pa plesala brez nog? In kje, odkot ta misel, nisem plesavka, res imam rada musko, res rada plešem, čeprav ne znam najboljše plesati, ampak to je bilo dovolj. Jaz sem tisti trenutek spakirala potovalko, vzela birgle, šla domov, videla sem, da se v trenutku, ko zapustim bolnico, ko se za mano zaprejo vrata, da sem brez službe, brez zdravstvenega zavarovanja, doma sem imela 3 leta starega otroka, ampak bila sem tako prepričana, da grem umreti in da grem z nogami v grob, da o tem sploh nisem razmišljala. Potem se je pa zapeljalo naprej, minil mesec, minil 2, minil 3, jaz sem še nekako životarila in sem začela iskati zeliščarje s pomočjo enega zeliščarja, ki sem dosti kasneje izvedla, da me je zdravo ne samo zelo strogo dieto, ki mi jo je dal, meni je rekel tako, kak prepečenska, milčni čaj, zelenjava kuhana na vodi, to je vse in neke kapljice. To so bile homeopatski pripravki. Tako sem se zvlekla ven. Po 2 letih mi je na nogi, desni nogi, ostala še rana v velikosti tako enega oreha. Jaz sem še vedno bila v tem sistemu zdravljenja in na tej dieti in jaz se spet tako, ne vem, od kje en dan odločim, nehala bom s tem zdravljenjem, ta rana na nogi mi ne ostane do konca življenja, da jaz ne bom nikoli pozabila, čez kaj sem šla. Jaz sem bila takrat stara 24 let približno. In tako se je tudi zgodil. In verjeli ali ne, s pomočjo te rane na nogi sem pravzaprav jaz našla makrobiotiko. Ker ta rana na nogi me je sčasoma začela opozarjati, katera hrana je tista, ki meni povzroča težave. Najbolj očiten primer mi je bil prava kava. Če sem jaz popila eno pravo kavo, to je v momentu, ampak res vidno se je začela rana širiti. Iz nje je začela teči limfa, da rečemo tako, in potem se je rana vnela in tako naprej. Torej, res zahvalim se svojemu telesu, da me je potem pripeljalo do makrobiotike. In zdaj po
tej svoji težki, ampak navdihujoči zgodbi razširjate to znanje tudi v Sloveniji. Kako ste uspeli združiti načela makrobiotike in pa tradicionalne slovenske kuhinje? Gre to dvoje skupaj? Zelo, zelo gre skupaj. Predvsem zaradi tega, ker sem imela srečo, da sem bila slušatelj Mičija Kušija, ki mu tudi rečemo oče makrobiotike v Evropi, ki je izredno poudarjal in nas učil ravno o tem, da se naj spomnimo kuhinje naših prednikov, kako je makrobiotika povezana in kako je v makrobiotiki pomembno, da se prehranjujemo po načinu in v okolju, v katerem živimo. Pri nas v Evropi imamo 4-letne čase, pomlad, poletje, jesen in zima. In tudi ritem našega telesa in organizma je popolnoma drugačen, kot če bi živeli, ne vem, nekje ob morju ali pa v Afriki ali kjerkoli. No in z tega vidika ven in z vseh teh informacij, ki mi jih je makrobiotika dajala, sem se vse bolj in vse bolj približevala takrat že pokojnim nasvetom moje stara mame, ki so mi kot otroku ostali nekje odzadi v spominu in so mi postajale stvari preprosto jasne. Zakaj je stara mama tako ustrajala na tem, da je en lonec samo zato, da se v njem kuha krompir, v drugem se lahko kuha samo goveja juha in v enem se recimo lahko kuha samo mleko. To meni ni bilo nikoli jasno, ampak šele čez toliko let skozi makrobiotiko sem dojela pomene tudi tega in ne samo tistega, da se prehranjujemo s tistimi proizvodi, se pravi s tisto hrano, s tisto zelenjavo, sadjem, gomoli, ki pač zraste v našem okolju, ker je to nam najbližje in najlepše, najbolj v ravnovesju vzdržuje naše telo. Tukaj se mi dve vprašanje postavljata. Prvo je to, da me zares zanima, zakaj je potrebno kuhati vsako od tega trojega v svojem loncu. Preprosto in enostavno. Recimo, ko sem jaz prešla na makrobiotiko, pravzaprav upustila sem tudi meso v tem začetku, ker sem imela hude težave. In če sem se znašla kje pri prijateljih in so rekli, o, sej bomo tale riž čist za tebe skuhali, ampak so ga pač skuhali v eni posodi, ki so prej karkoli drugega skuhali. Jaz sem imela takoj prebavne težave in motnje. In tukaj je, se začneš počasi zavedati, da hrana ni samo fizična hrana, ki jo telo zaužije, ampak da ima velik pomen tudi energija, ki stoji za tem. In jasno, da je to tudi energija, ki ostane v loncu, če smo enkrat kuhali eno jed, drugič drugo jed. Tudi tu se nam odpira popolnoma nov pogled in če tako iskreno pomislimo, potem točno vemo, ne? Najprej je ideja, prej preden se karkoli zgodi. Ne? Mi v tem času smo pa obupno padli v ta materialni svet in smo pozabili na ta energetski svet, od katerega smo popolnoma odvisni, se ga pa ne zavedamo in zato nam povzroča dosti težav in zgubivamo ravnotežje pod nogami in v telesu. Potem pa še drugo vprašanje, ki se navezuje na vašo prejšnjo izjavo, to, da se naj bi prehranjevali v skladu z nekako prostorom, kjer smo se rodili, če sem prav razumela. Se pravi, je recimo škodljivo za nas, Slovence, če se po zimi prehranjujemo z tropskim sadjem? Razlaga bi bila najkrajša takole. Vsak letni čas nosi tudi svojo energijo. Recimo, po zimi je hladno in rabimo hrano, ki naše telo greje, tudi energetsko in ne fizično. Torej, rabimo veliko gomolov, veliko žita, kislo zelje, kislo repo. Se pravi, ta dva predstavnika sta v glavnem tista, ki nam zadovoljita potrebo C-vitamina. In če v zimskem času skozi prepričanje, da so limone, pomaranče zelo bogato sadje C-vitaminom, sežemo po prevelikih količinah in uživamo prevelike količine južnega sadja, se nam lahko zgodi, da zbolimo ravno za tisto, česar smo se najbolj bali. Poberemo gripo, dobimo nahod, začnemo šmrkati in potem se sprašujemo, kako in zakaj. Vse smo potrebe telesa zadovoljili z vitamini, pozabili smo pa, da južno sadje raste v predelih in tam, kjer je potrebno telo hladiti. Torej, če mi sadje, ki telo hladi, jemo v predelu, kjer moramo telo greti, dobimo ravno kontra odčine kot tistega, ki smo ga želeli. Kljub vsemu pa makrobiotika uvaja nekaj, recimo jedi, kot so miso, alge, takšnih snovi, ki pa recimo niso avtohtone pri nas. Kakšen je njihov pomen? Njihov pomen je predvsem pri janganiziranju telesa.
Makrobiotika se dotika dveh osnovnih ved jina in janga, se pravi zemeljske in kozmične energije, ki pritekata in se iz kozmosa na zemljo, iz zemlje v kozmos in se tudi v našem telesu skozi menjujeta oziroma prepletata. Ti dve energiji, ki nas učita osnovne filozofije. Najlažje jih je ponazoriti recimo z vdihom in izdihom. Se pravi, vdihnemo, to je pravzaprav in energija. Zakaj? Pri vdihu so se nam pljuča razširila. In energija je tista energija, ki se hitro širi. In ko izdihnemo, so se pljuča skrčila, se pravi, to je yang energija, energija, ki se krči. In ravno zaradi tega nas makrobiotika pripravlja predvsem na to, da bi bil vsak krožnik, se pravi vsak naš obrok sestavljen v ravnovesju po teh dveh načelih. Se pravi, da bi bil sestavljen iz 50% yang energije in 50% yin energije. Torej, kaj v tem primeru to pomeni? To pomeni, da je polovico našega krožnika sestavljeno iz nekih žit, se pravi tiste energije, ki je izrazito yang, in druga polovica pač ponavadi iz tistega, kar se nam zelo lušta, mogoče malo sadja, zelenjave, mesa, sladic in tako naprej. Na ta način pravzaprav mi lovimo to ravnovesje, k kateremu nas pravzaprav makrobiotika hoče pripeljati. In miso in alge so tako, pač na tistem delu, ki je bolj yang. Tako, miso in alge se v tem primeru kot dodatek jedem ali pa pri pripravi jedi uporabljajo samo zaradi tega, ker so nastajale s fermentacijo. Fermentiranje pa pomeni, da je jed še bolj yang, iz soljo so pripravljene, z naravno morsko soljo, in to pomeni, da recimo tudi tiste dele, recimo zelenjave, dušene zelenjave, na ta način zjanganiziramo in dobimo boljše ravnovesje. Ker kaj bi bilo v našem okolju, da primerjamo? V našem okolju imamo recimo v zimskem času kislo zelje, kislo repo, ki smo jo omenili, potem iz rastlin bi pa lahko za primer dala recimo solata je yin energije, ampak če primerjamo v družini solate en zimski radič, on rdeči, ki je malo grenki, pa ono majniško solato, potem tudi takoj razumemo, kdo je bolj yin in kdo je bolj yang. Ta radič ima tisto yang energijo in ta majniška solata ima to yin energijo. Torej, začimbe, ki nas jih makrobiotika uči, so samo zato, da hrano postavimo bolj v ravnovesje. Pri nas v Sloveniji pa še imamo tudi ostale začimbe, kot so česen, čebula, lovor, majaron, kumina. Vse te začimbe jedi janganizirajo, naši predniki so jih zelo dobro znali uporabljati, zdaj pa se ta pomen malo izgubiva. Mogoče se je današnje gospodinstvo bolj razvadilo v te pripravljene stvari, pa tak, nekoč tako znano vegeto in smo šli na drugo pot. Pa je težko osvojiti to znanje jina in janga in uravnovešanja svojih obrokov? Ne, to je pravi užitek. To je pravi užitek. Zakaj? Ker prehranjevanje ti postane igra. Prehranjevanje, tudi priprava hrane ti postane igra. Ni več neka rutina, ker ti delaš, zaveš se teh živih energij v hrani, ki je pred tabo, in ni vse nekaj mrtvega, ki vržeš na krožnik zato, da boš potešil lakoto, stoje vrgo v sebe in zopet oddrvel naprej. Ne, to je res gušt. Na zadnji platnici svoje knjige imate zapisano nekaj, kar mi je zelo všeč, in sicer, da prav nihče ni odgovoren za naše zdravje in počutje razen nas samih. Lahko poveste po vaših izkušnjah, katere so nekako najbolj nefunkcionalne snovi, ki jih mi imamo za hrano in v našem telo, ali pa mogoče prehranjevalne navade, ki nam najbolj škodujejo? Po drugi svetovni vojni je čas zdrvel nekam v ene druge tirnice. Makrobiotika podpira to družinsko življenje in mater, mamo postavlja nekje na prvo mesto. Tisto vodilno steber v družini, ki skrbi za moža, skrbi za otroke in zna pripravljati hrano, ki je nekako uravnovešena z vsakim družinskim članom.
Tu smo izgubili ta čas, ženske so se vse več zaposlevale in industrija je prevzela, rečemo, škarje in platno v svoje roke in začela pripravljati hrano na tak način, da bi bila čim hitrejš se lahko pripravila ali že napol pripravljena. In da je ta hrana dlje časa lahko počakala na policah v trgovinah ali kjerkoli, se je začelo čiščenje in rafiniranje. In na ta način smo mi iz hrane začeli izgubivati predvsem ta yang del hrane, ki je bolj občutljiv, notri so bolj pomembne stvari, notri so olja, notri so maščobe, ki so na svetlobi hitro pokvarljive. Torej, hrana se je začela pripravljati na ta način, da bo čim daljši rok trajanja dosegla, zato se je razvrednotila. Ker je pa iz našega vedenja odšlo, smo zgubili ali pa pozabili ali pa se nam je zdelo nepomembno, da ima ta hrana za naše telo veliko večji pomen, da je hrana tudi hrana za dušo in ne samo za telo. Tu se je stvar zgubila, tu je ušla stvar iz rok in situacija, ki je danes, je resnično porušena v tem smislu, da pojemo veliko preveč skoncentriranih ogljikovih hidratov. Se pravi, pečenih stvari, kruha, sladic, smokijev, čipsov in kdo ve, česa še vsega, predvsem otroci, pa ne samo otroci, tudi starejši, da čokolade, cukra, sladkari in tega ne omenjamo, ker tu se je sistem porušil. Vse manj pa si krožnik obložimo z žiti. Pri nas je to prosena kaša, ajdova kaša, ječmenova kaša, ki je bila nekoč glavna jed naših prednikov. In prednost kuhanih žit v naši prehrani je ravno v tem, da imajo izgorevanje na dolgi rok. To pravi, to pomeni, da se najemo, da smo dolgo siti in da imamo konstantno energijo, ki jo lahko koristimo. V našem primeru pa danes živimo predvsem od skoncentriranih ogljikovih hidratov in potem nekih dopingov v obliki kavice ali čaja in gremo samo iz šoka gor, dol, gor, dol, gor, dol. Vsi naši organi v našem telesu preveč trpijo zaradi tega, ker so preobremenjeni ali padejo v neko fazo brez dela, se pravi, nimajo te konstantne energije in tu se začne duševno in fizično stanje pri ljudeh rušiti in potem je pač od vsakega človeka odvisno, kje je njegova šibka točka, na enem mestu se zruši. Je pa makrobiotika tudi koristna kot oblika zdravljenja skozi prehrano? Ja, predvsem zaradi tega, ker nas na tako preprost in enostaven način poveže s hrano, z našim telesom in mi se končno sploh začnemo spraševati ne samo to, katera krvna skupina sem, kaj je tisto, kaj je za mene najbolj primerno, kaj je tisto, ko v našem prostoru raste, da bom jaz lahko se s tem prehranjevala, ampak na zelo preprost in enostaven način nas uči naših tudi kako funkcionirajo organi, naši notranji organi v našem telesu. Skozi teh pet praelementov, da rečem tako, nas poveže z nekim ustaljenim redom dnevnega prehoda, 24 ur na dan se v naših organih po 2 uri energetski pretok hrane spreminja. Mogoče bi bilo enostavno reči po tako imenovanih meridijanih ali energetskih poteh se tista hrana, ki smo jo mi fizično zaužili, spremeni v neko energijo, ki potem potuje po našem telesu in zelo preprosto in enostavno. V jutranjem času, dopoldanskem in opoldanskem času gre energija, največ energije skozi naš sistem prehranjevanja, se pravi skozi želodec, skozi vranico, skozi tiste organe v našem telesu, ki hrano presnovijo v druge energije. V nočnem času, ko pa telo počiva, takrat je pa energetski tok usmerjen v organe, ki čistijo naše telo, predvsem jetre, žolč, ledvice in tako naprej. In na ta način po noči telo razstrupljajo, zjutraj se rešimo od večnih stvari z odvajanjem in potem zopet na novo začnemo hraniti svoje telo, torej vnašati energijo, ki jo rabimo.
V tem pogledu bi bilo najbolj idealno se osredotočiti na to, da bi nekako tam po 6 uri ali pa mogoče res tam do 8 nekako zaključili z prehranjevanjem, samo zaradi tega, da razbremenimo želodec in da damo telesu možnost, da stopi v fazo razstrupljanja. A nam lahko podate en preprost jedilnik recimo za zajtrk po načelih makrobiotike? Makrobiotiki, vseeno, ali je to zajtrk, ali je malce, ali je kosilo, ali je večerjo, vsak obrok se nekako trudimo, da bi bil enako pripravljen. Recimo za mene danes zjutraj je bila dušena zelenjava, malo riža, ki je bil od včeraj kuhan, in en sejtanov zrezek, tako da sem si kar orang yang zajtrk prvošla. In zdaj mislim, da tudi če bom nekje do 5-6 se potepala okrog, bom čisto zadovoljna prišla domov. Mogoče bi zdaj v opoldanskem času, če bi imela čas, bi si pripravila malo več zelenjave še zraven, ampak vedno. Pri makrobiotiki je mogoče lušno to, da si mi lahko žita, kot so riž, ajdova kaša, prosena kaša, ječmenova kaša, moj sistem je ta, da si vedno skuham večjo količino, da imam vse za en dan ali pa še za drug dan v hladilniku. In lepo ti počakajo, ko skuhaš je tako, da je na suho narejeno, se pravi en lonček riža, 2 lončka vode, ko vodo popije, je končano, se ohladi v hladilnik. Priješ od nekje domov, vzameš nekaj zelenjave, tik tak jo imaš pripravljeno, si pogreješ, ti sriš, mogoče prepražiš čebulo, vržeš gor in praktično že ješ 10-15 minut, mora biti vsak obrok končan. Odlično, potem pa lahko ta žita uporabite še za sladico, če se vam zahoče kaj sladkega, ne? Točno tako. Danes sem za nas tule pripravila eno sladico iz prosene kaše, zaradi tega, ker ne samo, da je jesen pred vrati, ampak to je tisto, kar nam najbolj manjka. In sploh za tiste, ki hodijo v službo, otroke, ki grejo v šolo, vse tiste, ki pač tudi dosti potujemo ali kakorkoli, se potem znajdemo v situaciji, kaj vzeti. Ali boš vzel en kifelček pa eno kavico, ali boš mogoče kar eno čokolado pa malo soka ali ne vem kaj še vse. Ponavadi na bencinski črpalki, ne, ker te peljejo okrog polic, da ja, ugotoviš, koliko fejs si lačen. Zelo preprosta sladica je, ki jo lahko vedno nosimo sabo. Lahko je tudi iz bilo katerega drugega žita, lahko je tudi iz riža. Proseno kašo skuhamo, ko je skuhana, v njo vsujemo rožičevo moko, dodamo sladilo po želji, lahko je med, lahko je fruktoza ali karkoli podobno. Po želji še lahko dodamo malo kakava, kakav je zelo hranljiva jed, dodatek, začimba in se jo ni potrebno izogibati, sploh če je pravilno pripravljena v pravem sorazmerju. In potem premešamo, oblikujemo krogelce, lahko tudi kakšne druge modelčke damo, lahko povaljamo v kokosovo moko ali v zmlete orehe, lešnike ali karkoli, zraven pa še tudi suho sadje. In to je že pravzaprav ali ena malca ali en takšen majhen obrok s čajem, da si toliko zadovoljen, da zopet prideš do tistega še bolj v ravnovesju. S tem tudi zelo lahko zaužijemo sadje ali svežo zelenjavo, predvsem sadje tu zraven paše in praktično je obrok že kar v ravnovesju. Super, dišijo odlično. Gospajica, najlepša hvala za kroglice in za obisk studio ter podeljeno znanje. Hvala vam. Drage gledalke in gledalci, vam pa želim, da je morda tale oddaja ena spodbuda, da se podate v raziskovanje makrobiotike in iskanje ravnovesja. Hvala za pozornost in nasvidenje.